Trenutek. A boste poskušal kartico odstraniti in spet? A dela? Dela? Ne dela. Prekinjam sejo za 10 minut, da pokličemo tehnično službo in ugotovimo, kaj je narobe. A dela zdaj? 10 minut? Ja. Mogoče niste prav v taknu. Joj. Ampak malo smeha tudi ne škodi, a ne? Smeh je pol zdravja. In zdravje je naše največje bogatstvo. Ok? Hajamo na odločanje o načrtu razvojnih programov in glasujemo.